Jesen je lep letni čas, saj nam vedno da obilo plodov in sadov, ki so jih pridelale pridne roke kmetovalcev in vrtičkarjev. Letošnja sezona je povprečna, a vendar glede na muhasto pomlad in še bolj muhasto poletje, zadovoljiva. Ena od najbolj pomembnih poljščin pri nas je zagotovo krompir. V prvem prispevku bo govora ravno o njem, pravzaprav o nekoliko nenavadni pridelavi tega priljubljenega živila. Druga tema je namenjena pravilni uporabi fitofarmacevtskih sredstev, ki so v teh časih domala nujno potrebna za dobro letino. Oglarjanje je zanimiva in koristna dopolnilna dejavnost na kmetijah. Ta je še posebej živa na Dolah pri Litiji, kjer so ustvarili pravo pravcato oglarsko deželo. Za zaključek oddaje pa še redna rubrika Novice iz Kmetijsko-svetovalne službe Litija. Običajno se krompir sadi in prideluje na njivah ali gredah. Te je potrebno primerno pripraviti, torej zorati, pognojiti, pa kasneje okopavati, obsuti in na koncu izorati ali izkopati. Kar precej dela je torej potrebnega za dober pridelek. Vse to pa odpade, če se krompir posadi kar na travnik, ki je bil prej pokošen. Ta prispevek je namenjen vsem tistim, ki menijo, da je to nemogoče. No, takole, zdaj je pa že caj, da je tala naš krompir, ki je razrastel na travniku, tako rekoč, skopljamo. Sicer smo ga že pomal kopali, ne? Vsake tuk časa, ki smo ga rabili, sem šel po tavelke in jih zbral ven. Že kar cel mesec jih zbiram ven, pa seveda nazaj pokrivam, da so še tisti mehni zrasli, zato ga tudi najbrž ne bo toliko več noter, kakor bi ga mogli biti, če bi vse naenkrat skopali. Sicer smo mogli vzeti kar malo krompirjeva počitnice, ker imamo tokšno nivo, ne? Ampak vsejen bomo zmogli tole danes skopati. Pozen smo ga sadili, zato ga tudi pozen kopljamo. Če bi ga špricali, bi bil še mogoče zdaj zelen in bi še delal. Tako pa ne špricamo, hočemo bio, kot vsi, pa bo, kakršen bo. Zbran je že nekaj ven, tadej bo, kot sem rekel, nekaj ga bomo pa zdaj videli, kakšen bo ratel. No, takole, jaz tole mislim, da bo kar zgrabljam treba, takole lepo se naredi. Sicer je nekaj ga je še je noter, ne? Nekaj ga je še ostal, ker smo ga že ven veliko skupali. No, tega se gleda, da smo zgrešili prej, ker smo ga ven kopali. Že. Tako da se samo odgrne zgrabljam, pa se potem pa... Aha, tlega pa nismo nič kopali še ven. Takole, evo, je kar lep. Takole, tlele je že malo zelen, ker ga včasih nisem dobro zakopil nazaj, ko sem ga kopil. Ampak bo, pridelek bo dober. Mislim, da bo za celo zimo dost. Za enega. Takole, evo, bo kar nekaj pridelka. Čeprav smo ga že tudi narba še ne pol že ven sprot zbrali. Tukaj ni potrebne nobene matike, samo zgrabljam lepo. Pograbimo tisto travo, ki smo jo spomlad nanesli gor na krompir. Lepo odstranimo, pograbimo stran, da bo za drug let pripravljen. In pa seveda poberemo ga tudi potem. Ko zgrabljam, lepo odstranimo staro travo, jo potem lahko damo na kompost. Potem pa, ko poberemo krompir, lepo pograbimo in zravnamo. In drugo leto bo na tem mestu trava. In najbolje je, da naslednje leto novo gredo naredimo zraven te, da na isto mesto nasadimo in tako kolobarimo lahko na takšnem mestu, tukaj je približno 6-7 metrov dolžine.
kot sem že rekel, nekaj smo ga že kopali sproti ven, da smo ga jedli že cel mesec in ga je sigurno tam nekje bilo ali pa bo eno dobro gajbico krompirja. Tako da mislim, da ene tri vrste za eno takšno manjšo familijo, družino bo čisto zadostoval in zelo malo dela. Niti enkrat ni bil kupan, niti enkrat pognojen, ker hrano mu že daje tale trava, ki gnije od spodaj in ga hrani in pa seveda tista, ki smo jo prej pokrili s to travo pa nametali krompir. Tako da mislim, da je kar lep pridelek, brez veliko truda. Sicer ni to za, ne vem, profesionalno pridelavo, ampak za domačo pridelavo pa je to izredno lušno delo, malo dela pa lep, dober pridelek. Klimatske spremembe, vedno bolj pogosta obolenja rastlin, vedno več škodljivcev. Vse to vpliva na pridelek bodisi zelenjave, poljščin in sadja. Brez uporabe fitofarmacevtskih sredstev danes domala več to ne gre. To vse bolj spoznavajo tisti, ki se ukvarjajo s pridelavo hrane. Vendar pa je pri tem pomembno, da ima tisti, ki jih uporablja, tudi primerno znanje o tem. V ta namen kmetijsko-svetovalne službe pripravljajo usposabljanja in eno od teh je bilo pred kratkim v Litiji. Izvedli smo obnovitveno usposabljanje za izvajalce ukrepov varstva rastlin. To usposabljanje, tisti, ki uporabljajo fitofarmacevtska sredstva, morajo izvesti oziroma se udeležiti vsake 5 let. In na teh usposabljanjih v bistvu obnovijo svoje znanje o uporabi fitofarmacevtskih sredstev, o škropilnicah, o odmerjanju odmerkov in pa o osebni varovalni opremi. In pa o vplivih fitofarmacevtskih sredstev na same uporabnike. Zdaj, če preidem kar na osebno varovalno opremo. Osebna varovalna oprema, ki naj bi jo uporabniki fitofarmacevtskih sredstev uporabljali, zajema kombinezon oziroma delovno obleko, ki mora seveda zadoščati standardom. Delovna obleka lahko je tudi dvodelna, v primeru, da so to hlače oziroma neka jakna, vedno jakna čez hlače. Sicer pa delovni kombinezon. Potem gumijasti škornji, ki se morajo pri uporabi fitofarmacevtskih sredstev potegniti čez škornje. Gumijasti škornji, odporni na kemikalije. Potem nitrilne rokavice, odporne na kemikalije, na udarce, ureznine. Prav tako morajo zadoščati standardom. Vkolikor se fitofarmacevtska sredstva uporabljajo pri škropljenju oziroma pršenju nad glavo, je potrebno rokavice zavihati. Vkolikor se uporabljajo v višini pasa oziroma bokov, se rokavi potegnejo čez rokavice. Med osebno varovalno opremo spada v primeru kombinezona kapuca. Vkolikor pa se ne uporablja delovni kombinezon, pa naj bi uporabniki uporabili klobuk s krajci. Zakaj s krajci? Zato, da se zaščiti zatilje, ki je pri škropljenju oziroma pršenju zelo izpostavljeno. Med dodatno delovno opremo spadajo tudi očala, ki uporabnika ščitijo pred morebitnim zanosom fitofarmacevtskih sredstev v oči, v primeru vetra ali pa da nekaj brizgne. Kot dodatna oprema se uporabljajo tudi ščitniki za dihala, razne maske. Lahko so to tudi maske z filtri.
Odvisno zdaj, kakšno fitofarmacevtsko sredstvo se uporablja, takšna maska temu primerna ne bi tudi bila. Komplet osebne varovalne opreme se lahko kupi v specializiranih trgovinah, običajno v zadrugah. Takšni kompleti so dokaj poceni, če primerjamo, kaj vse se lahko zgodi, če takšne opreme ne uporabljamo. Sicer pa takšni kompleti vsebujejo kombinezon, rokavice, ščitnik za usta, očala, tako. Letošnje leto pri teh obnovitvenih usposabljanjih, ki jih izvajamo za izvajalce oziroma uporabnike fitofarmacevtskih sredstev, dajemo še poseben poudarek na pravilnem odmiranju fitofarmacevtskih sredstev in skrbi za naravo pri teh postopkih. Opozorili smo, kako pomembno je, da so naprave za nanašanje fitofarmacevtskih sredstev, pa če tudi so to navadne, nahrbtne ročne škropilnice, kako morajo biti brezhibne oziroma kaj vse moramo pregledati, preden jih uporabljamo. Kot je kolegica že prej povedala, smo dali pri tem seveda poudarek tudi osebni varovalni opremi, ki jo premalo uporabljamo. Ne nazadnje pa smo dali velik poudarek tudi odmirjanju oziroma pravilnim odmerkom fitofarmacevtskih sredstev, kajti le ti optimalno delujejo, če so takšni, kot piše na navodilih. In na našem praktičnem delu usposabljanja smo opozorili na to, kako lahko te majhne količine odmerkov, bodi si v granulah ali pa v tekoči obliki, tudi natančno odmerimo. Pokazali smo nekaj teh naprav, ki jih lahko uporabimo za manjše količine. Ena od takih je tale tehnica, zelo enostavna, sicer tudi cenovno zelo ugodna, ampak mogoče malo manj natančna kot v drugem primeru tale digitalna tehnica. Digitalna tehnica, na kateri res lahko potem natančno odčitamo oziroma odtehtamo količino majhnih pripravkov, katere uporabljamo za škropljenje. Zdaj smo govorili o granulah, to smo izvajalcem tudi pokazali. Potem, če odmerjamo tekoča fitofarmacevtska sredstva, imamo prav tako za večje količine na voljo različne merilne valje in pa razne druge pripomočke za manjše količine, od brisk do takšnih manjših valjev, katere velikokrat dobimo že pri prodaji sredstev samih. Torej, če naredimo povzetek vsega tega, kar smo danes predstavili tudi pri praktičnem delu, bomo z izvajanjem vsega tega, kar smo predstavili, poskrbeli tako zase pri izvajanju škropljenja, kot za osebe, ki se mogoče pojavijo pri tem delu poleg nas in pa ne nazadnje za naravo samo, prav tako tudi za boljšo učinkovitost sredstev, kajti s povečanjem odmerkov sredstev se ta učinkovitost ne izboljšuje. Kmetovalci, vrtičkari, gradbinci, pozor! V zadružni trgovini Kmetijske zadruge Cerklje v Moravčah vam nudimo vse za kmetijstvo. Krmila, semena, gnojila, fitofarmacevtska sredstva in širok izbor blaga za gradnjo, dom in vrt, pa tudi dober nasvet. V Kmetijski zadrugi Cerklje poleg široke ponudbe v trgovinah za vas uredimo še odkup mleka, živine in poljščin. Smo tudi generalni uvoznik za semenski krompir semenarske hiše Majer. Vse podrobne informacije dobite v vseh naših poslovalnicah in na naši spletni strani. Kmetijska zadruga Cerklje. Vedno vaš zanesljiv in odgovoren partner že od leta 1900. Obiščite nas. Skupaj z vami smo lahko uspešnejši. Na Dolah pri Litiji, kjer je oglarstvo zelo živo in predstavlja pomembno dopolnilno dejavnost na kmetijah, vsak konec poletja obeležijo z oglarskimi dnevi.
S tem proslavijo uspešen zaključek glavne oglarske sezone in se pri tem poveselijo. Ta prireditev je postala z leti vedno bolj prepoznavna in priljubljena, ne le doma, ampak tudi v širši okolici. Tako da je hkrati tudi dobra promocija za celo občino Litija. Uvod v oglarske dneve je vsako leto prižig kope na prireditvenem prostoru in tako je bilo tudi letos. Ja, moram reči, da sem zelo zadovoljen, da ta projekt, ki smo ga zastavili ravno tukaj v Oglarske deželi na dole pri Litiji, je dobil na tako potrditev v slovenskem prostoru. Naprimer, lahko rečem, da kar 5 slovenskih občin svoje dneve, občinske dneve, začne s prižigom kope. In na več kot 20 mestih vsako leto zagori kopa. To se pravi, da oglarstvo postaja živo in to pomeni ne samo za ogle, ampak to pomeni tudi en modul za združevanje, povezovanje ljudi. V drugi fazi pa lahko tudi povem to, da smo prodrli tudi na evropski trg, da tako rečemo, a ne? In so nas povabili v Zvezo oglarjev Evrope, kjer imamo ravno v mesecu avgustu kongres, kjer bomo tudi predstavili naše delovanje in spregovorili o tem, da jih morda v naslednjih letih povabimo tukaj k nam v oglarsko deželo. Kaj ti lahko povem, da tako na takšnem mestu, da bi v Evropi bilo, tega ni. A ne? To je le pri nas in ta posebnost velja tudi narediti, da je zares nekaj posebnega in ta posebnost bomo znali, jaz upam, tudi unovčiti. Tudi v letu 2021, ko predsedujemo Evropi, bomo pokazali naše oglarjanje, ki kot rečeno je živo, tisto, ki je za naše podeželje nekaj posebnega. Če pred leti mi bi lahko rekli nazaj 30 let, smo na 2-3 kope še videli, a ne? Danes tukaj na Oglarski deželi gori vsako leto več kot 16 kop. V tej Oglarski deželi tudi vsako leto se kuha oglje v največji kopi v Evropi, a ne? Skratka je kar nekaj teh vzvodov, ki dajo tej oglarske deželi neko poanto, neko prvinskost, ne, in pa to edinstvenost, ki je tako potrebno znati predstaviti. In jaz mislim, da ljudje tukaj v oglarske deželi to čutijo, da znajo to delati in dobro delajo. Kot že tradicionalno, vsako leto pripravimo eno kopo, naš društvo, društvo oglarjev dole pri Litiji, šteje okrog 30 članov, moram povedati, da so kar aktivni in pridni. Tole kopo leta so pa nam pomagali narediti študentje iz študentske delovne brigade iz Maribora, tako da je tudi, zato je tudi malo večja in oni so pripravljali vse drva in mi smo pomagali, da smo skupaj zložili, pa da smo jo usul. Pomagali je pa nekje okrog 12 študentov, je bilo tle ne par dni, da smo to prištimali. Za krajevno skupnost in za prebivalce to je nek druženje, druženje pa nek praznik, pa ohranjanje tradicije oglarjanja, ki je že skoraj izumrl, zdaj se že zadnje čase se že nazaj ohranja, kot bolj kot turistična dejavnost, ampak tle na Dulah je pa še kot dodaten vir zaslužka na kmetijah. Imeli smo tudi rekorderko v oglarski deželi, na Medvedovih, na Suhih Dolah. Je pa tudi res, da kljub tem, da smo aktivni, primanjkuje mladih, ki bi to tradicijo naprej pelali. Mislim, da na par let bo še tole, pa pa če starejši ne bojo več mogli, verjetno se bo pa malo opuščali. Ja, kot vsako leto organizacija poteka že kar nekaj tednov prej. Drugače je pa že kar stalnica, no, začnemo prireditev s prižigom oglarske kope. Letos smo še posebej ponosni, ker je to kopa, ki so jo pripravili naši oglari skupaj z študenti delovne študentske brigade, kar se vedno znova pokaže, da v sodelovanju je moč in v bistvu to sodelovanje in povezovanje v kraju je ključ do uspeha. In ta prireditev je tudi priložnost, da se pač predstavijo naši ponudniki, domači ponudniki in prepozna kraj. Je pa seveda tudi to naš krajevni praznik, ki menim, da se ga veselimo vsi po vrsti. Ja, na občini Litija smo veseli, da se pravzaprav ta zgodba odvija to v oglarski deželi. Mislimo, da je to ena od priložnosti za našo občino Litijo. Res, da odmaknena dežela, bom rekla, tako od litijskega centra, od centra Litije, kot tudi recimo od Ljubljane, vendar prav to naj bi bila tudi priložnost za obisk. Se pravi, da pridejo obiskovalci v to deželo pravzaprav na odklop to, kar danes pravzaprav
mnogi iščejo, mnogi potrebujejo. In seveda mi na občini Litija smo prepoznali pravzaprav, da je to ena od možnosti za turistični produkt, tudi krajevna skupnost, tudi mnogi posamezniki, ponudniki, vendar pa mislim, da je potrebno še vse te sile pravzaprav združati in dejansko narediti eno pravo zgodbo o turističnem uspehu. Da se že na začetku navežem na prispevek o prikazu merjenja škropilnic, bi vas rada opozorila, da ukolikor ste bili vabljeni na obnovitveni tečaj za uporabo fitofarmacevtskih sredstev in vam izkaznica poteče v jesenskem času, pa se še niste prijavili, je sedaj skrajni čas. Nekaj prostih mest je še v Ljubljani in sicer 2., 22. in 23. oktobra, v Stični 10. oktobra, v Dobrunjah 5. novembra in zadnji termin na Verdu 6. novembra. V prihodnem mesecu in sicer v soboto 12. oktobra Društvo kmetic Litija in Šmartno v sodelovanju z našo službo organizira srečanje društev podeželskih žena in deklet ter kmetic občin Litija, Šmartno in Moravče. Pripravljen je zanimiv in pester program, zato vabljena vsa društva kmetic, da se prijavite. Prijave zbira predsednica društva, gospa Janka Menegalija. Kar se tiče razpisov, Agencija za kmetijske trge in razvoj podeželja je trenutno najbolj pričakovan razpis za dodelitev nepovratnih sredstev mladim kmetom za vzpostavitev kmetije in kmetijske dejavnosti. Ukolikor ste interesenti, dobite več informacij na naši izpostavi. V letošnjem jesenskem času planiramo izvesti delavnico na temo obnove in posejavanja travne ruše, o načinih razpleveljanja travnikov in uporabe primernih travno-detelnih mešanic. Ker je sedaj ravno pravi čas za takšna opravila, zato nekaj informacij na to tematiko. Travinje je velikokrat degradirano zaradi pogoste in enostranske uporabe ter drugih vzrokov. Takrat pride do propada kvalitetnih trav in detel, nastajajo prazna mesta, ker se hitro naselijo manj kvalitetne trave, širokolistne zeli, ki posledično znižujejo količino in kakovost voluminozne krme. Najbolj optimalen čas za dosejavanje je pozno poleti, nekje konec avgusta do sredine septembra. Seveda je pred dosejavanjem potrebno odpraviti morebitno zapleveljenost in uporabiti ustrezen za ta namen registriran herbicid. V praznih mestih, ki nastajajo, imajo možnost rasti trave, ki si jih pa želimo v naši travni ruši. Priporočljivo je tudi preveriti založenost tal s hranili, predvsem s fosforjem in kalijem in preveriti pH vrednost tal. Po potrebi seveda tudi tla apnimo. Če bomo za dosejavanje uporabljali specialne sejalnice, je potrebno travnik pokositi čim bolj uživo in organsko maso odstraniti z travnika, saj bo tako delo setve opravljeno lažje. Ponavadi dosejavamo različne mešanice, ki naj bodo sestavljene iz trav, ki hitro kalijo. Lahko uporabimo tudi trpežne ljulke, ki so hitro kaleče in dobro zapolnijo prazna mesta. Popolno obnovo travnika se pa lotimo le, če je to le nujno potrebno oziroma če imamo veliko težav na travniku, predvsem s pojavom neželenih širokolistnih zeli, regrada, ščavja v travni ruši. Za konec naj vam pa zaželim še prijeten začetek jeseni, naj bo ta bogata in obilna.